Skratka, draga Stanka, lepo pozdravljena na pogovorno-bralnih večerih Mesto bere. Za ta večer je bila namreč izbran tvoj zadnji roman, Prva dama, ki je izšel leta 2018 pri Mladinski knjigi. Zdaj pa, da narediva en kratek uvod, jaz mislim, da tukaj vsi v publiki poznate Stanko Hrastelj, je ni potrebno prav na dolgo in široko predstavljati in hkrati mislim, da se bo predstavila tudi skozi ta najin pogovor. Stanka Hrastelj je na literarno sceno stopila s prvencem Nizki toni, čeprav je pisala že prej, ampak za to prvo knjigo poezije je prejela leta 2005 nagrado za prvenec. Bila je tudi vitezinja poezije leta 2007, če se ne motim, in prejela je tudi nagrado Modra ptica za svoj romaneskni prvenec Igranje. Kot rečeno, zdaj se bova pa danes predvsem pogovarjali o njenem drugem romanu Prva dama. Tako da, Stanka, dobrodošla v naši družbi. Zdaj si tako rekla, da moram tudi jaz prijeti mikrofon v roke in nadaljevati, glede na to istočnico. Najlepša hvala, Tanja, in hvala knjižnici za povabilo in hvala, mislim, da sem jih naštela 68 v publiki, da ste prišli in da podpirate takšne dogodke. No, pa bova začeli kar zgodbo Prve dame, pa se bova nekako sprehodili. Jaz mislim, velikokrat začnem literarne večere od začetka, ne, od prvega ustvarjalnega obdobja. Če dovoliš, bi midve šle danes nazaj in bi torej začele zgodbo Prve dame, ki se opira na biblijsko, zgodovinsko zgodbo kralja Davida. Pa bi te prosila, če lahko mogoče pojasniš pravzaprav, zakaj si izbrala ta zgodovinski okvir, biblijski motiv in kako si ga pravzaprav obdelala. Ja, to je kar precej kompleksno vprašanje, ne. Tako da tudi odgovor ni zelo enoznačen, ne, kako zdaj, zakaj ta odločitev. Delno je temu kljubovalo naključje. In sicer, po eni strani je tako, da so določene stvari, določene teme, ki te pritegujejo, ki te privlačijo, ki te kličejo. In mene kličejo rahlo morbidne teme, kot je, ne vem, samomor, duševna bolezen, v tem primeru motnje hranjenja oziroma avtodestruktivno vedenje. Spravi, to je nekako tematsko, ne? En tak metamotiv, ki me je pritegoval. Po drugi strani pa se mi zdi, da ne moremo sploh ločiti sebe od zgodb, ki našo kulturo prežemajo. In to je recimo predvsem to, kar so nam Grki preko svojih mitov posredovali in to, kar nam je recimo krščanstvo dalo, zgodbe in tudi, ne vem, čustvovanje, vedenje in tako naprej. Sicer pa se je to tako po nekem čudežnem, spiralnem dogodku, če je bil to dogodek, zgodilo. V glavnem neka iskrica je preskočila. Poslušala sem komad Aleluja od Leonarda Cohena, ki govori, kako je, domnevamo, da govori o kralju Davidu, čeprav to ne vemo, ne, ni tega iz besedila jasno razvidnega, ampak kako je hodil po strehi in jo videl, da se kopa. In to je bil nek seveda prizor, ki je tudi v Svetem pismu, kralj David, ki na strehi opazuje Batšebo, kako se kopa. In nekako takrat so se pa vse stvari sestavile. Se pravi, ta tema, ki me priteguje, to, kar me je takrat navdihnilo in seveda svetopisemske zgodbe vsi precej dobro poznamo, če jih pa ne, pa če del pozabimo, ne, pa lahko odpremo svetopismo pa malo obnovimo. In seveda potem to, kar hočeš ti sicer povedati, zgodba, ki bi jo sicer napisal, ne, ki je pa seveda zgodba, ki se dogaja v sodobnem času in tudi nam bližnjem prostoru, ne, se pravi, ni izrecno rečeno, ampak dogajanje je v Sloveniji.
Torej, mi smo, Slovenci smo potem, če tako se malo hecam, od Boga izbrani narod, ne Hebrejci, torej, ne Izraelci, ampak mi, Slovenci, smo tisti, ki smo nekaj posebnega in mi smo tisti, ki smo potem osvajali s pomočjo kralja Davida tuje ozemlja, zavzeli smo tudi Dunaj, se pravi, tu se poigravam z slovensko preteklostjo, zgodovino, ko je Dunaj bila prestolnica prostora, kamor smo spadali tudi mi Slovenci, ampak mi, ki smo vedno hlapci podrejeni, ki se priključujemo in ki kimamo, smo bili tisti, ki določamo, da bodo drugi kimali. Spravi, tudi ta ironija, vse to se je kar naenkrat v tistem momentu poklopilo, potem je pa začel nastajati roman. In se ti zdi, da v bistvu po teh arhetipskih zgodbah prav iz Biblije, pač to ni prvič, ko si posegla po enem biblijskem motivu, recimo, k njim pristopaš tudi zaradi, bom rekla, svojega študijskega ozadja, študirala si teologijo, je to nekaj, kar te je že od nekdaj zanimalo? Ne bi si sicer popolnoma strinjala, da zaradi tega, ker sem študirala teologijo, da mislim, da to sploh nima, ampak to, da so določene melodije in določene zgodbe bile tako z mano, da mi je bilo to tako domače, ni pa zaradi študija in tudi ta študij se je zgodil po naključju, ker sem želela imeti status in pač ni bila moja prva izbira možna, ker sem, kako se reče, zelo lepo v vzvišenem jeziku cepljena na sprejemcih in potem, kje je še možno se opisati, na teologiji pa matematiki, dobro, ne bom matematiko, seveda bom teologijo, potem pa sem seveda začela obiskovati predavanja, se navdušila in ostala potem še 5 let. Zdaj pa predno preideva recimo k strukturi samega romana, ki je svojevrstna, za moje pojme drugačna kot marsikakšen sodobni, pa recimo temu slovenski roman. Ali bi lahko mogoče prebrala kakšen odlomek? Ja, z veseljem. Koliko branja ne bo zdaj? Enih 5-7 minut, recimo. Mogoče en kratek uvod v to, kar bom prebrala. Prebrala bom 2 odlomka, v obeh nastopa Batšeba, glavna junakinja in njen moški, oziroma mož. V prvem primeru bo to njen prvi mož Urija in v drugem primeru bo David. In tu v obeh odslikavam oziroma slikam razlike med njima, ampak seveda na drug način. Navdušenje nad gledališčem. On je rekel, s fanti gremo na pivo, prideš še ti. Ona je rekla, v torek ste šli na pivo, včeraj ste šli na pivo, pojdiva danes v gledališče. On je rekel, pa ne, v gledališče, no. Ona je rekla, zakaj ne? On je rekel, da so gledališča dolgočasna. Ona je rekla, da to pa že ne drži. On je rekel, da se je že v osnovni šoli naveličal gledališč, ker so jih vsako leto vlekli gledati Čarobno piščal. Ona je rekla, da je to opera. On je rekel, da je to isto. Ona je rekla, da ni čisto isto in da bi šla rada gledati Zločin na Kozjem otoku. On je rekel, da so vsi Rusi s Tolstojem vred morbidni in dolgovezni za žile rezati. V tem času, kar sem obrnila nekaj strani, je Urija umrl in bil pokopan, Batšeba se je že poročila in je z Davidom, ki pa jo zelo intenzivno vara. Tako da tu je ena ta slikica. Nespečnost. A bi jaz to ja. Veste, sem 2 uri sedela v avtu na poti do sem in bom zdaj malo se ostala, pa ker imam potrebo po dramatiziranju, bom se malo premikala. Ok, ker sta 2 glasova, bom takole. Tisto noč David ni mogel spati.
Tudi Batšeba tiste noči ni mogla zatisniti očesa. David je štel ovčice, to je, David je mislil na ogorele črnolase lepotice, lilije med robidami, čvrstih prsi, dolgovrate, slopke, ljubke. Batšeba se je obračala na ležišču. Mislil je nanje, kako se skupaj z njim odpravlja dogodivščinam naproti. Batšeba je rahljala polšter. Mislil je sprva nedoločno, tako, na mladenke. Batšeba je šla v kuhinjo, popila kozarec mlačne vode, se vrnila v posteljo. Razmišljal je, na katero velja misliti intenzivneje, kajti niso vse enako dosegljive in enako voljne. Batšeba se je obračala na ležišču. David je brskal po imeniku. Ta mogoče, tako. Ta je že zadnjič, za razmisliti. Batšeba je naslonila polšter na steno, vzela v roke čitabe, brala. David je vedel, da je spanec kot jegulja, ne velja hlastati, po njem izmuznil se bo. Batšeba je pazila, da pri knjigi, za katero je upala, da jo bo umirila in zazibala v sen, urednik ni opravil svojega dela. Batšeba takšnih knjig ne mara. O njih si misli, da ne bi nikoli smele zaiti v knjigarne in knjižnice. Odložila jo je, nejevoljna. David je poklical, se dogovoril, šel. Batšeba je vstala s postelje, stopila v Davidovo spalnico, kraljeva postelja je bila še topla. Hvala. Mislim, da si izbrala izjemno primerna odlomka za moje nadaljne vprašanje, namreč nanaša se na protagoniste, ki so prav ti trije. Batšeba, glavna protagonistka tega romana, Urija, njen mož, ki je na nek način zelo hitro, sej lahko rečem, ne umre, ampak je ves čas prisoten, in njen drugi mož, kralj David. V kolikšni meri so prav ti trije karakterji, protagonisti karakteri, osebe, če lahko tako rečem, in v kolikšni meri so arhetipi? Jaz upam, da niso arhetipi. Mislim, da ta pisateljska izvedba ni arhetipska in tudi si upam trditi, da ni. Zdijo se mi vsem bolj plastični kot zgolj ploščat arhetip. Razen če bi rekli, pa sama ne bi tega trdila, da ker so določeni liki iz Svetega pisma, ki so nam dobro znani, zaradi tega postali arhetipi, pa so uporabljeni. V tem smislu, ja, mogoče, ampak jaz sem jih hotela tako res preoblikovati, pregnesti. Tako da sem dogodke iz Svetega pisma sem vzela, ampak sem jih seveda preoblikovala in mislim, da tudi veliko bolj modelirala same like. Fizično, torej kot živ, kot oseba prisoten je Urija zelo kratek čas, samo na začetku romana, potem je v obliki slabe vesti, ki preganja Batšebo, prisoten. Batšeba pa sama, torej kraljeva žena, v Svetem pismu sploh ni obdelana, je omenjena in sicer s tem prizorom, ki sem ga prej omenila v tej pesmi Aleluja od Coena. Torej, bom samo malo obnovila ta del zgodbe njune. Torej, čas vojne. Vsi moški gredo na bojišče. Mesto je prazno. Notri so samo ženske, pa najbrž Pek, pa kakšni takšni osebki, ki morajo biti, da mesto funkcionira. Torej, ženske so sproščene in se potem zvečer umivajo na strehah, ker vedo, da moških ni, da ni problema.
Ampak kralj David je pa takrat prišel v mesto in je opazoval po strehah. Ne? Mogoče je bil tudi malo vojer, Svetopismo sicer tega ne trdi in tudi ni pomembno, ampak on je opazil Batšebo, ki se je umivala, torej bila je gola in ga je prevzela. In seveda, on je zelo kraljevsko, v Svetem pismu je to namignjeno, jaz sem pa tudi na nek drug način namignila. Ne? Lahko se vživimo v to, kako kralji razmišljajo. Aha, to je lepa ženska, jaz bi pa z njo spal. In se mora zgoditi. Mislim, plesk s prsti se mora zgoditi. In to, kar se ona misli, ni pomembno. Ne? In se tudi Svetopismo s tem ne ukvarja. Jaz sem pa to uporabila, oziroma sem pregnetla in jo popolnoma iztrgali iz arhetipskih okvirov Batšebo kot žensko, ki si je želela v družbi se čim više povzpeti. Se pravi, bila je izredno ambiciozna in pripravljena je bila marsikaj žrtvovati. In je ona se pravzaprav v mojem romanu nastavljala, ona je pa vedela, da je kralj David tam in se mu je ponujala in tudi je vedela, da ima on rad inteligentne ženske, zato je ves čas, vsakič, ko je odšla od doma, je s sabo vzela literaturo, da se je videlo, ne, da če bi on slučajno opazoval, da bi videl, da ona bere, ne vem, Kanta, Hegla in tako dobro, zdaj se malo zmišljujem, ni tega konkretno, ne. Roman ne reče, da je brala Hegla, ne, ampak da se je s takimi knjigami kazala in da je se res trudila biti urejena, da celo se je kopala v luštreku, za katerega ljudsko zdravilstvo pravi, da če se ženska kopa v luštreku, diši po njem in to privlači moške. Ne. Torej, ona je naredila vse, da jo bo kralj David opazil. Ne. Ni pa razmišljala tako naprej, da ko se bo pa zgodil ta preboj, da se ji bo uspelo pospeti tako visoko, da postane prva dama, torej kraljeva žena, da se s to žrtvijo ne bo sposobna najbolj soočati. Zdaj ne vem, a je že posega mogoče v kako drugo tvoje vprašanje? Ne, lahko se bom navezala, tako da mislim lahko. Ja, ok, da mogoče malo to osvetlim, kar sem zdaj začela govoriti, pa da se mogoče malo razjasnim. Se pravi, Svetopismo že to pravi in tudi v mojem romanu se zgodi enako. David je bil v mestu, Urija in vsi moški so bili na bojišču. On je seveda dal poklicati Batšebo na dvor in z njo spal. Ne, seveda. In ona je zanosila, slučajno so se stvari tako poklopile, da je takrat zanosila. Torej, ženska, poročena ženska, ki zanosi. In moža ni v mestu, ampak ona je zanosila. Torej, s kom pa je zanosila? Z nekom drugim, torej varala je. Ne? In to je bil problem. Ampak za Batšebo niti ne, ker je rekla, jasno je, ne, da sem zanosila z Davidom, to je za mene plus. David pa rekel, to bo pa za mene slab PR, ne, če je z mano znosila neka gospa, ki je poročena z mojim oficirjem, ne, to ne bo dobro. In je dal poklicati Urijaja s fronte, da bo poročal, kakšno je stanje na bojišču. To je resnično bilo tako, piše v Svetem pismu. V glavnem prišel je in potem je David računal, če bo on prišel v mesto, bo seveda šel do svoje žene in če bo prišel do svoje žene, seveda bosta spala skupaj in bi bilo možno, da bi takrat zanosila. Torej bomo podtaknili, ne, to kukaviče jajce Urijaju. Ne. Ampak Urija je bil pa res tako zvest in zelo lojalen oficir. Prišel v mesto, po tej službeni dolžnosti poročal je kralju, kakšno je stanje na bojišču in ni šel domov in ni šel spat z ženo, ker je on bil, ne, v vlogi vojaka tam, ne, se ni šel tega, ne, da bi pa izkoristil ta obisk mesta. Ne. In potem je David seveda rešil situacijo. Rešil jo tako, da je naročil, da ga da stati v prvo bojno linijo. Prva bojna linija je najbolj občutljiva in če se slučajno ne bi zgodilo, da bi ga sovražnik ubil, ga naj pa nekdo v hrbet. Ne? In sicer ne reče Svetopismo, da ga je prav njegova roka ubila, ne? Ampak jasno pa Svetopismo reče, ne? Da je kralj David dal ga na ta način posredno ubiti in da ga je tudi zaradi tega Bog kaznoval. In tudi ni je, ampak ok, zdaj samo da sem to ozadje iz Svetega pisma nekako osvetlila. Ja, zdaj, če se poglobiva zdaj v ta odnos do po eni strani Batšebe do Urijaja,
in na drugi strani njen odnos do Davida. Že v začetku se nekako nakazuje, bom rekla, dramaturško, da bo nekaj šlo narobe. Namreč Urija je zelo tak moški tip moškega, no, kako naj rečem, pač rad pije, se nakazuje, ne hodi, recimo, ne spoštuje umetnosti, v bistvu ničesar ne dela, nič nima, skratka zgleda, kot da nič nima skupnega z Batšebo, medtem ko kralj David nekako nakazuje drugačen tip moškega. A lahko mogoče kaj več poveš o tem odnosu? Ja, za njo je šlo za stopničke na poti do najvišjega cilja, ne. Tudi Urija je za njo bil sredstvo za doseganje cilja. Batšeba je bila dekle iz province in želela priti v prestolnico, v mesto, ne, ker to je prostor priložnosti, in se je zato poročila z oficirjem, kljub temu, da je bil robusten, ne, in nerazgledan, in da ga umetnost ni zanimala, da je celo imel odpor, ne. Ampak on je omogočil že zelo mladi, da je iz province prišla v prestolnico. In ko ga je izkoristila, ga je odvrgla. Ona je v romanu vedela, kaj bo David naredil, in tega ni preprečila. Spravi je na nek način sodelovala pri umoru. Ampak kralju to ni bil problem, pač seveda je dal odstraniti, ker je on mogel rešiti problem, ne pa ubiti človeka. On ni ubil človeka, ampak je rešil svoj problem, ne? In ni imel problema glede tega, tako osebnega. Batšeba pa isto, da je ona dosegla nek cilj, ni preprečila umora svojega moža. Ampak ona se pa s tem ni mogla kosati, morala se je soočati, in to je ni šlo dobro od rok. In tu potem ona zapade v to stopnjevano avtodestrukcijo. Začne se ščepavati najprej s fizičnimi aktivnostmi, potem pa se to stopnjuje s tem, da se tudi reže, da ugaša cigaretne ogorke na podplatih, da se predaja nekim bizarnim seksualnim igricam, kjer ne gre za erotiko, ne gre za seks, ampak v bistvu za avtodestrukcijo ponovno. In ja, ta pot jo potem pelje visoko na družbeni lestvici in globoko v njenem tem soočenju sama s sabo, svojim počutjem, s tem, kako globoko je zabredla, ne, tudi kar se odločitev glede morale, ne, tiče. Zdaj si pa v bistvu odgovorila na moje vprašanje. Ja, hotela sem v bistvu te vprašati, ja, kako to pravzaprav doživlja Batšeba. Pač Batšeba namreč je ves čas razklana, ne? Tudi če je na zunaj povzpetnica, če na nek način noče biti simpatična bralcu, jaz zdaj pač res z bralske perspektive to gledam, ti je pa kljub temu hudo za njo, ne? Zato, ker ravno vse to počne, ne? In začne počasi in celotno to avtodestrukcijo izvaja potem vedno bolj, vedno globje, ne, od najprej tega pretirane telovadbe, teka, ne, do torej izčrpavanja telesa, do rezanja, zažiganja, skratka. Zdaj, kako pa, ali pa kje so tisti trenutki, kjer ona vendarle mogoče poskuša pomiriti svojo vest, ali kako naj rečem? Da jo hoče pomiriti, ne vem, ona samo beži od slabe vesti, ne, in ona je v sebi, v svojem jedru, pa je dobra, se pravi, to je bila oseba, ki se je lotila nečesa, za kar še sama notranje ni bila pripravljena, in je naredila kompromis glede stvari, ki jih sama kot oseba sicer ne bi, ampak je bila ta ambicija tako močna, ne, da je to šla. Ona še vedno ostaja tako vzvišena, ne? Ampak ja, res je, nisem želela, da je simpatična, za nikogar nisem želela, da je bodisi simpatična. Želela sem prikazati realne situacije s tem, da sem uporabila znano zgodbo, in to sem izkoristila za igro. Spravi, kdor pozna zgodbo Davida iz Svetega pisma, ve točno, kaj se bo zgodilo. Se pravi, sem pripovedovala znano zgodbo, ampak znotraj nekih dogodkov pa so te podzgodbe, ne, pa človek, in slej ko prej sem jaz tam, si ti tam, je bralec katerikoli tam, ne. In
to našo realnost, ne, in slaba vest in te kompromisi, ki jih kadar naredimo, je prav, ne, to pa je naše, ne, in se včasih tudi sami sebi nismo simpatični zaradi kakšnih stvari, pa se imamo lahko vseeno radi, ne. Zdaj pa, če greva k zelo posebni strukturi romana, ki sem jo že napovedala, gre za 193 epizod, recimo bi lahko temu rekli. Nekatere so celo taki majhni dramoleti, anekdote, refleksije. Skratka, že če pogledam recimo žanrsko bogastvo tega romana, se mi zdi, da uporabljaš najrazličnejše pripovedne strategije. Kako si jih pravzaprav pletla? Ja, tako kot si rekla. Ja. Jaz sem sicer to cifro pozabila, okrog 200, vem, da je nekaj manj kot 200, ampak ja, zelo kratka poglavja so in so vštevilčena in ima vsako poglavje, ne glede na to, da je včasih ena sama beseda, imajo naslov, ker je tudi svetopismo tako zgrajeno. Ne? In tudi ta jezik sem nastavila, ker če berete svetopismo, je kar zoprno, arhaično, čeprav je čisto korektna slovenščina, ampak vseeno ta neka privzdignjena slovenščina. In sem se poigravala s tem, hkrati sem jo pa umazala z pogovornimi izrazi, kaj sem imela prej, ko sem prebrala, čitabe, recimo, ne čtivo, ampak čitabe, ne, nek pogovorni in celo arhaičen pogovorni ljudski jezik sem prepletala, da sem umazala to, da sem naredila dvojnost, ne. Tudi kralj David, ne, to je največji izraelski kralj, ne, ampak v bistvu je bil morilc, ne, on je ogromno ljudi dal pobiti, ne, pa nima svet do njega tak odnos, kot recimo do Stalina, ki je dal tudi ne vem koliko ljudi pobiti, ne. Ja, torej, ta fragmentarna struktura se mi je zdela tako zelo zame igriva in sem v njej uživala, ni bilo pa enostavno, ne, ker vedno sem težila k čim večji zgoščenosti. Tudi posvetilo na začetku je bralcem poezije, torej knjigo posvečam bralcem poezije, ker bralci poezije imajo to zbrano razumevanje zgoščenih stvari, zgoščenih tekstov in predvsem za branje med vrsticami. Tako da sem predvsem s temi fintami pripovedovala, ne? In sem tvegala, da bo to knjiga, zavestno tvegala, knjiga, ki ne bo večinskemu bralstvu všeč. Ampak ja, včasih sem delala tako, kot sem že prej prebrala, ste že malo to videli. Ja, no, s temi stvarmi sem se pač zelo, zelo poigravala, predvsem s krčenjem, z prispodobami, z citati iz pop kulture in tako naprej. Ja, če mogoče najprej pri tej strukturi, pa tudi pri makrokulturi verjetno ostaneva. Ravno tukaj se mi je zdela mogoče najbolj smuzljiv roman, oziroma tak najbolj prepaden v smislu, da lahko s to strategijo morda zaideš v neko preveliko schematičnost, ampak ravno to opozorilo bralcem poezije in vsem tem, kar si potem jezikovno vpletla v roman, in tukaj sta po mojem zelo pomembni tudi zelo pomembna ironija in humor, pa dajeta romanu v bistvu ta neko vezivo, nek vezni člen, neko zgodbo, v katero se postavijo in zaživijo ti liki, ne, v celoti. Torej pač, ko prebereš celotno to verižico teh posameznih epizod, posameznih fragmentov, se ti v bistvu šele sestavi zgodba, ne. Koliko si morala pri tem pravzaprav krajšati ali pa dodajati, no? Jaz sem predvsem krajšala, res neverjetno, koliko sem krajšala, že naštimala, ne, navila sem se na kratkost, na zgoščenost, na redkobesednost, in v bistvu sem želela še eno stvar pri tem.
Enkrat sem imela preblisk, da bi naredila scenarij iz svojega prvega romana Igranje, ki je seveda pisateljsko popolnoma drugačen. Tudi to mogoče zdaj vklepajo, če omenim, želim, da vsaka moja knjiga je svet zase. Ne kontinuiteta, ampak da začenjam iz nule, iz pisateljske nule in da ni podobnosti med njimi. To je zame izziv, zaradi tega tudi kvantitativno imam zelo malo objavljenih del, ampak se mi zdi, da je v redu. To je moja pot, to je moj način, vsakemu nekaj drugega ustreza, meni ustreza to. Čakaj, kaj sem hotela zdaj? Da sem zelo krajšala in da sem uporabila to, kar sem prej omenjala, scenarij. Bila sem na eni delavnici pri Ani Lasič, ki je odlična dramaturginja, in sem ji rekla, prišla sem na delavnico, ker bi rada predelala roman v scenarij. In ona je takoj zavila z očmi, to ni isto, to je čisto nekaj drugega, literarna sredstva so popolnoma nekaj drugega kot filmska, recimo, sredstva. To sploh ne moreš, tega delati, ona se je kar tako kružgala, da tega ne dela, sploh če si sam avtor, če že to nekdo drug naredi, ker je rekla, da ti moraš tam izhajati iz kamere, kar kamera vidi. In potem sem se rekla, bom pa pri tem pisanju ne bom razlagala na dolgo in široko kot pri igranju, ker sem te notranje stvari, notranje monologe, to vse se je vleklo, se je razčlenjevalo. Tule bom pa popolnoma drugače pristopila. Torej bom delala prizore, ki bodo nekaj povedali kot v filmu. Torej, če recimo film pokaže kader, kjer se nekdo ustane s posteljo, oziroma recimo gre v posteljo in potem popravi copate, da sta res pravokotna na posteljo, kaj to pove? Ne pove, da je pospravil ali pa postavil copate, ampak da je to zelo natančna oseba. In s tem sem se poigravala. Ampak bralci smo različni in eni bodo to prepoznali oziroma razbrali, razumeli in bo jasno, eni bodo šli pa mimo, pa tega ne bodo opazili. To je bilo še eno tveganje. Ampak je pa to en od teh načinov, ne samo to krajšanje, zgoščevanje, ampak tudi to, s temi slikami, s prizori, tudi ta dva odlomka, ki sem prebrala, s tem povedati, da David vara recimo Batšebo, ali pa da se Urija ne zanima za umetnost, da je jaz bi raje na pivu, pa to je opera, to je vse isto, da sem na ta način pokazala odnos, ne pa da sem rekla, Urija je bil zelo nezainteresiran, zato je pa z veseljem šel na nogometno tekmo, da nisem povedala, ampak pokazala. Poleg tega pa, kot si rekla, oziroma si že omenila, da v vseh citatih, ne nazadnje tudi v realnih osebah, ki si jih vpletala v roman, odzvanja tudi nek kontekst, bi jaz rekla, nek dodaten kontekst, ki ga pač spet Slovenci mogoče bolj prepoznamo kot tujci. Bova še rekla, kakšno tudi o prevajanju romana v tuje jezike. Pa tudi spet pri Slovencih je verjetno razlika, kakšni bralci bolj, drugi manj. Skratka, tudi to prinaša neko dodano vrednost, Ja, res za Slovence veliko bolj kot za nekoga, ki ne pozna tega našega prostora in ljudi in situacij iz Slovenije, recimo. Nekje imam, recimo, to je ena pikica, da je kralj David znal oponašati Kanglerja. Seveda, Nemec, če bo videl Kanglerja, noter mu to ne bo nič povedal, če pa Slovenec, tako je, si predstavlja kralja, ki oponaša Kanglerja, pa to zelo smešno, pa bizarno. Ampak bolj pa, kako si omenila te realne osebe, je pa predvsem Marko Mandić, slovenski igralec, ki se mi zdi eno od tistih igralcev, ki strašno izpostavlja sebe v celoti, predvsem fizično. Recimo ta ples, ki ste ga imela z Lejo, spomnim me, kako se piše, 6-urna predstava, kjer ves čas se fizično ne samo premikata, mislim, to je divje, to je 6 divjih ur in že tako, ne vem, predstava se je začela recimo ob 6, prišel si 15 do 6, a on dva sta že gor plesala in divjala in tekla in gor pa dol in ne vem, kaj vse sta počela. Kako je fizično sebe spravljal čez meje možnega, telesno možnega, da je tu neka vzporednica bila, da je tudi
neka prispodoba v realnem slovenskem življenju je bilo Bačebino ravnanje. Ne? Ampak on kot je igralec, sem se pa že prej poigravala z mislijo, da bi nek igralec nastopil v mojem liku in da bi tudi tu imel vlogo igralca. Ne? In tule, kaj se zgodi z Markom Mandičem, ne? Preden je šlo to v tisk, sem jaz pa tudi njegova žena, Pija Zemljič nastopa. Preden je šlo to v tisk, sem jaz njima poslala, ne, vse, kar preberta si, ker sta noter, če se vama zdi sporno, bom jaz zamenjala imena in sem že imela drugo varianto, ampak ste bila navdušena in sta z veseljem rekla, da ne kar pri tem ostanem, sta tudi na prvo predstavitev romana prišla, ne, in se je ta Marko Mandič tudi zaletel v kamnit zid, samo ko je bral, ne, mislim, čist zmešan. V glavnem noter Batšeba, ne, ki ima veliko pozicijo, že postane prva dama in ima ogromno denarja tudi zaradi tega, ga najame, da bo za njo igral. Ampak bila je pa tako malo tudi pokvarjena, ne da bo igral, da bo neko predstavo naredil, ampak za njo osebno. In kaj da bo naredil? Da jo bo pretepal. Ne? Da jo bo tepal in pač, da se bo izživljal nad njo. Ampak to je bila zanj vloga in on je tudi razmišljal in se posvetoval s svojo ženo, Pijo Zemljič. A ne sprejmem to ali ne? Ja, pa, a je to igranje? Gre za igranje? Ja, pa ne, pa se ne vem, a ne, ja, koliko pa ponuja, a tok pa tok. A ja, pa dej. Ne? Kar je pa tudi zelo naše, zelo sodobno, zelo medkulturno, megakulturno, nadkulturno, ne? To, za ta denar pa, ne? Celo Marko Mandič, kar je, lahko bi bilo cinično, ampak je on dovolil, ne? Tako, ja, Marko Mandiču sem podtaknila nekaj tazga, da je za denar pripravljen narediti vse, ampak šlo je bolj za to, da je Batšeba šla tako daleč, ne? Tako je bila že sama uničena, da je želela, da jo še drugi tepejo, ker sama se ni mogla pretepsti. In tudi je naročila ugrabitve, ne? Šla enkrat v toplice in je hodila v savne, ampak je tam predolgo je bila v savnah, preveč se je tako izčrpavala in jo je nek drug obiskovalec savne opozoril, da pretirava in jo je imel na očeh, ne? In potem je šla v sobo in poklicala, sicer ne napišem, da je poklicala, ampak šla je na sprehod in potem je nekdo poveznil vrečo, smrdljivo vrečo čez glavo in je privezal za drevo in je prišel še urinirati na njo. In tako, ampak ona je to naročila in potem plačala, ampak se ji ta ugrabitelj ni zdel prepričljiv. Zato je rabila prepričljivost, rabila je kazen. Veš, tako kot v Dostojevskem, vedno me spremlja ta zgodba o tistem zelo uglednem moškem, ki je bil velik donator. In potem je v visoki starosti, po 20 letih, je pa priznal umor, da on pač nekoga ubil in da ne more s tem živeti, da tudi zaradi tega je ves čas doniral in podpiral skupnost, ampak ker so ga imeli vsi za dobrega, plemenitega človeka, mu enostavno niso verjeli. In če eno je priznanje krivde, drugo pa, da je to priznanje sprejeto, in če ni sprejeto, če gre to v prazno, potem ti ne moreš, pa če nisi kaznovan, kako bo zdaj to razčistil s sabo. In recimo take stvari mene spremljajo in tudi to sem hotela na nek način vključiti. Torej ona je rabila biti kaznovana. Zdaj pa vseeno mogoče kakšno rečiva še o ironiji in črnem humorju, ki pa se mi zdi, rekla si, vsaka knjiga je zase, strategija pisanja je pri vsaki knjigi drugačna, ampak se mi zdi, da pa vendarle tvoje knjige tudi s tem mislim poezijo, imajo pa mogoče nekaj skupnega, neko tako avtorsko značilnost tvojo, in to je ta ironija, duhovitost v najbolj težkih, najglobjih, najtemačnejših temah, če lahko temu rečem. Ja, hvala za to, to se zdaj tudi sprejelo kot kompliment in mi veliko pomeni, to opažanje. Mogoče pri prvi knjigi, pri Prvencu, niti tam ne gradim, ampak sicer pa je, moje orodje je ironija, ampak to je moja preživetvena strategija. Ta roman je pač moj prvi roman,
govori o shizofreniji, govorim o tem zato, ker je moj oče imel shizofrenijo in sem to poznala, bom rekla, iz druge roke, ne? Ker nisem jaz osebno imela te diagnoze, ampak moj bližnji človek oziroma človek, ki sem ga imela najrajši na svetu, ne še raje kot mamo, veliko raje kot mamo, ne? Se pravi, da nekdo, da ga izgubljaš, da ga vsak dan vidiš samo lupino tega človeka, moraš eno strategijo soočanja s to veliko bolečino, sploh če si krhki, če si občutljiv, ne? Saj smo vsi, ampak se mi zdi, da je še bolj. Tako. In sem to uporabila kot distanco od bolečine, ne? Veš, da se posmehuješ svoji bolečini, da jo narediš za objekt, ki se mu posmehuješ in te pa laže, ne? Se tudi recimo stand-up komiki dostikrat govorijo o tem, da določene teme v družbi enostavno niso, se z njimi družba ne ukvarja. Ali pa se ne pokaže s prstom na nek problem ali na človeka ali ne vem, na kam družba gre, ne? Zato iz tega narediš štos in te štosi v komedijah in v stand-upu bolijo, so nesramni, so podli, ja, ker mora biti, da se razbije ta zid in da se začne o tem govoriti, da stvar postane vidna, bližna, da jo lahko obdelujemo in miselno in preko diskurza, ne? Tako da ja, ironija pač preživetvena strategija in ni šlo, da je ne bi uporabljala. Se pa, kot sem omenila, že tvoj roman Prva dama prevaja tudi v tuje jezike. Ravno kar je izšel v srbščini, kot si mi napisala v prevodu Ane Ristovič, pred nedavnim pa tudi v nemščini, v prevodu Metke Vakovnik. Zdaj ne vem, povej, a obstajajo še kakšni prevodi, predvsem me pa zanima, ali se s tabo prevajalci pri prevajanju, ker kot sva že rekli tekom pogovora, gre v nekaterih epizodah, v nekaterih poglavjih za zelo slovenski kontekst, a se posvetujejo s tabo, kako rešujete v bistvu dileme, prevajalske orehe, kaj je tisto, kar je najtežje pri prevajanju? Ja, to sama ne bi znala reči, kaj je najtežje, ne? Ker nisem jaz sama prevajala, ne? Ampak recimo en prevod je zaenkrat to, kar se tiče Prve dame, je to. Se pravi, v nemščino, ki je pač ta germanski prostor, ne? In srbščino, ki je pa vendarle bil del, bili smo del skupne države in je srbski jezik veliko bolj domač. Nemščino, recimo, da približno razumem, ne govorim je, oziroma zelo slabo govorim, zelo malo, in ne pa zadost, da bi lahko kontrolirala prevod. V srbščini pa je bilo mogoče, ne? Tako da recimo Ana Ristovič se na začetku pred prevajanjem ni posvetovala z mano, ampak mi je dala prevod in so potem kar precej še delali, ne? Zelo, zelo natančno, ne? Ampak ona je tako sama po sebi, tako neverjeten občutek, zna zelo hitro zapopasti avtorja, njegovo govorico in ker je tudi sama pesnica, sama je literarna ustvarjalka, se mi zdi, da potem se ta bližina še bolj pokaže tudi v prevodu. Pri Metki pa bilo podobno, ona je najprej prevedla in mi potem še poslala nekaj vprašanj. Nisem sicer dobila prevoda v pregled, ker ne bi znala pomagati z mano, ampak so potem debatirali pri teh nekih orehih, ne? In orehi za prevod v nemščino in srbščino so bili popolnoma drugi, ne bi znala zdaj povedati točno kaj, ampak nekaj popolnoma drugega, ne? Eno je že to kulturološko. Recimo Ana se je za določene te otroške števanke, tudi kakšna otroška števanka ali pa kakšna ljudska pesem, ne, je ona to predstavila v neko sorodno otroško števanko v srbskem jeziku, ne. Recimo Žiga Žaga Glavco preč, ne, ker sem nekje napisala, da je kralj David rešil problem tako, da je Žiga Žaga Glavco preč, ne, nisem rekla, da je dal nekoga ubiti, ampak ne, sem uporabljala to otroško pesmico, ker za njega je bila to igra, ne, na nek način, ne. In je Ana uporabila eno popolnoma drugačno izštevanko, ampak ta duh, ta ton te izštevanke je bil pa enak, ne, in ona se je tu zelo, zelo potrudila, ne. Ja, pri Metki so bile pa ene druge stvari v ospredju, ne, in predvsem to, ne, kako določeno osebo
recimo tega igralca, ne, predstav. Ampak tam smo potem zelo bogat slovarček oziroma vse citate, torej, tako bom rekla, Metka se je odločila, da bo vse citate, vse te moje razlage, ker sem jaz tudi za vsak svetopisanski citat sem ne navedla, ne, ker tu v romanu na koncu je slovarček svetopisanskih oseb in je taka mini razlaga, kaj je katera oseba počela v Svetem pismu. Tam pa sem ji dala vse citate in tudi citate teh pesmi in ne vem, če je bil Kosovelov vers, sem ji napisala, katere, ne, kar tukaj ni, ne, in je zelo, zelo bogata ta oprema, no, je bogata, tako da bo na ta način se približalo nemško govorečemu bralcu. Pa še to mogoče nisva omenili, pri vseh teh kontekstih in citatih, ki jih vključuješ, je kar nekaj nemščine, ne, že v tvojem originalu. Zakaj si v bistvu pravzaprav ti uporablja nemščino tudi pri takšnih medmetih, včasih nagovorih kot meine Liebe ali pa v tem smislu, in kako ste to reševali v nemščini? Ja, nemščina pa latinščina, ne pa tudi nekaj angleščine. Angleščina je v smislu te, ne vem, pop kulture sodobne, nemščino pa latinščino sem pa zavestno zaradi tega, ker je to del slovenske zgodovine, ne, ker včasih v preteklosti se v šolah, ne vem, čisto od začetka so še dovolili, da otroci, da učenci govorijo slovensko, v malo višjih razredih so morali strogo samo v nemščini, v najvišjih pa latinsko, ne, pa tudi nemščina ni bila zadostna. Se pravi, to je bilo, slovenski prostor in šolstvo in izobraženstvo je prežeto s tem in seveda mi smo bili del Avstro-Ogrske, torej nemškega prostora in tudi latinščina je bila sploh tako preko teh cerkvenih linij, ne, kar pa, ne vem, svetopismo je tesna povezava, ne, je bila latinščina izredno prisotna, ne, in zato uporabljam to, ne, in zato David včasih reče meine Liebe, ne, ali pa kaj tasga, no. In zato tudi slovenski izrazi te zelo pogovorni, ne, kot čitabe ali pa zacahnat, ali pa, ne vem. Kakšni so pa oboje, ne, da so nemški in so hkrati slovenski pogovorni, recimo, da je nekdo hinrihtal pod mostom. Se mi rečemo, ne, saj pri nas doma rečemo za koga, da je hinrihtal, ne, ali pa hinrikal celo, ne, pač malo drugače zveni. In tu me je Metka vprašala, a to, da je hinrihtal, a to pomeni hinrichten? Ja, ne. Ja, ne vem, kako je pa glede tega. Glede nemških mislim, da je nemščina ostala nemščina. Ene stvari se pač povozi. To je tako kot, še bolj se mi zdi, da je bil problem pri prevajanju Vojnovića v srbščino in hrvaščino. On nima samo, ne vem, v srbščino. Prevajam srbščino in hrvaščino najbrž še kakšen ta jezik, ne, balkanski. Kako zdaj, ne, ta fužinščina, ne, ki je preplet teh jezikov, ne, kako zdaj pa to prevesti, da bo še vedno avtentično v hrvaški jezik ali pa v srbski. Mislim, to je mission impossible, ne, rečeno slovensko, ne, zelo. Evo. In je razumel. Ja, računamo na dobrega bralca. Ne vem, koliko sva na uri, ampak jaz bi slišala še kakšen kratek odlomek, pa imam dve splošnejši zaključni vprašanji, pa dam še mikrofon publiki in priložnost, če je prav. Ja, jaz tudi nimam občutka za čas, pa bi bila hvaležna, če bi... Kaj ura? Ja. 5 do 7. 5 do 7. Ok. Bom prebrala en odlomek, sicer malo daljši od prejšnjih. Tu pa nastopi Absalom, ki je bil pa Davidov sin, pa je David tajil, da je njegov sin, ampak potem je Batšeba ugotovila, ker sta si bila zelo podobna, ne, in spet sem porabila to svetopisansko sceno. Namreč kralj David je imel več otrok, med njimi tudi Absaloma in kaj še ena, že sem pobrkala ta imena, in recimo hčerko Tamaro in je ta drugna, se pravičujem, ker ne vem zdaj, ker mi je šel iz glave ime, je posilil svojo sestro Tamaro. In Absalom pa tega ni mogel prenesti, mislim tudi, kaj je to naredil najini sestri, najini lastni sestri, in ga je ubil. Ne? Torej je bil morilec sin. Ne? In potem kasneje tudi želel zavzeti prestol, ne? Tako da je malo problematičen. In tule je začetek konflikta med Absalomom in Davidom nakazan, ker je Absalom že razmišljal, kako bo vrgel Davida z oblasti.
Absalom objavi sramotilni tweet. To ni tweetanje, ni čist svetopisanska stvar. Pride povabilo, ob katerem zavriska srce. Snemali so izštekani album ciganske glasbe, se pravi koncert v živo z eminentnimi gosti. In je prišel na oder tudi on, ki ga ni veličastnejšega. In krona gor ali dol so se z muzikusi v hipu ujeli. Enakopravnost in flash. In so godli in brenkali in dželem in čaje šukarje in videl je svet, kako David zna in obvlada strune. In na afterpartiju je udaril po napeti koži in so bili vsi na nogah. Je pihnil v kaval in je zvenelo nebeško. In je dal poklicati Batšebo in je pel pred drugimi in izkazoval ljubezen in se je smejala tudi ona. Ja, smejala se je in sta se objemala, in vzela sta ključ od sobice v zgornjem nadstropju in sta se zaklenila in sta se vrnila in plesala in je pel, ej, da imam, košto nemam. In tako do jutra in naslednji dan je po družbenih omrežjih krožil pamflet. Kako absurdno je, da kralj v javnosti poje, kako bi ji, če bi imel, kupil belega konja, ko pa je ravno te dni podaril firmo. In potem tiskovna konferenca in naj se vidi, vse je legalno, en sam dinar ni šel iz kraljevega ali državnega budžeta in nikomur ni bilo nič podarjeno. Batšeba je samostojna poslovna ženska in vsa publiciteta zaradi košto nemam je v trenutku postala zastonjska, zagonska reklama ob ustanovitvi firme. In tudi kasneje je šlo odlično in fantastično. In tudi kralju je prišla lažna obtožba na Zarensko prav, ker se je izkazalo in pokazalo, da je čist kot solza in ni se bilo treba dolgo spraševati, kdo je avtor packarije. Ampak David mu je odpustil svoji krvi, preden bi mu sploh utegnil zameriti. Hvala. Stanka, zdaj pa bova omenili še eno tvojo dejavnost. Poleg pisanja si namreč tudi mentorica kreativnega pisanja. Pa me zanima, glede na to, da si sama pesnica in pisateljica, prozaistka, da pravzaprav v vsaki knjigi nekako preizkušaš drugačno strategijo pripovedovanja, pisanja poezije. Kaj je tvoje vodilo, kaj je neka popotnica, ki jo daš tvojim učencem na pot, pisateljsko ali pesniško? To bi mogla njih vprašati, nekih je tle. Lahko ti povem, kaj hočem. Ne? Mislim, jaz iskreno hočem. Če se spomnite filma Učiteljica klavirja, ne? Ta učiteljica je svoji najbolj talentirani, najbolj uspešni učenki v žep dala razbito steklo, da si poškodovala prste in da je zato njena kariera šla v druge smeri. Nisem takšna mentorica. In ne znam ti povedati, kako se navdušujem, ko dobim dober tekst v roke. Ne? In v bistvu te svoje udeležence svojih delavnic jih kar šponam. Ne? Mislim, dam stvari, ki bi sama protestirala, če bi jih dobila. Ampak mislim, rezultati so pa izjemni. No? Tako da, recimo, od leta 2018 sem začela intenzivno z delavnicami, sicer moja ta prva konkretna mentorska služba, to, da ni bilo samo srečanje, ne, je bila v zaporu na Dobu, naslednjo leto v priporu na Povšetovi, ne, potem sem se pa navličala malo teh kriminalcev pa njihovih zgodb. To sem rekla v hetu, seveda, to so bile v bistvu zelo zanimive zgodbe. In v bistvu sem videla, kako, zdaj to mogoče zveni kot samohvala, ne, pa niti ni tako mišljeno, ampak videla sem, kako sem bila pri tem uspešna. In kako zelo ima smisel in koliko je kreativnosti v ljudeh. Ne? In da mogoče niti sami nimajo to zaveščeno, ampak ti, ne vem, eno kretnico moraš premakniti in bo njihov kreativni vlak pol peljal, ne, daleč peljal. In to gledati, to videti, ne, videti razvoj, to je nekaj tako res, mislim, prav spoštujem jih, koliko so pripravljeni delati in kaj dosega. Ne? In jim želim najboljše še vnaprej. Kam pa pelje tvoj kreativni vlak? Veš kaj, jaz sem počasna, ne? On se na postaji zelo dolgo zadrži, ker hoče, da se bazen prejšnje
načina izprazne in ko je nekaj časa prazen, da veter to vse osuši do zadnje kaplje, potem pa se kar enkrat zgodi in se na novo napolni in rata nova knjiga. Sicer je zdaj od tega zadnjega dela minilo že kar nekaj let, to je bilo leto 18, pa tudi, ko se mi zdi korona in te situacije se mene zelo spravljajo v depresijo in težko je ustvarjati, ko si ti globoko depresijo, ne. Zdaj sem to rekla malo tako, kot da je to pač, kot da sem imela gripo, ne, je bolj grozen, ampak to zelo te blokira, ne. In tudi to situacija za umetnike, ki se spreminja iz slabega na slabše, ne, tako, ja, nek arhetipski model umetnika, ne, je ta, da bolj kot trpi, bolj kot je lačen, bolj bo ustvarjal. Ne, ni res. Če si ti lačen, ne moreš ustvarjati, mislim. Če ti sklopijo elektro, ni tako, ne, in rabiš te osnovne stvari imeti porihtane, da lahko potem, mislim, kipita tvoja ustvarjalnost, ne. Ker tudi res hočemo Slovenci imeti to temno, temačno, mrčnjaško literaturo ali pa umetnost, ki samo neki jamra. Ampak če je taka situacija, kaj češ drugega, ko jamra. Sama pa ne bi rada jamrala, res. Tako da, ja, zdaj se mi zdi, da se počasi že nova voda steka v ta bazen, ne. Tako da, ampak zaenkrat še nimam stvari za vtisk, no. Ja, midve sva zdaj s to lokomotivo pripeljali na končno postajo, če si lahko spet še malo to metaforo vlaka sposodim. Želim ti veliko kreativne energije in ja, naj se ta bazen napolni in zdi se mi vsekakor kot literarni kritičarki, če lahko pripomnim, da imam rada avtorje, ki napišejo manj in napišejo dobro, kot pa avtorje, ki pišejo vsako leto po 3 knjige in od tega je mogoče vsaka 5. brljiva. Tako da hvala za ta pogovor, bi pa kljub temu mogoče dala še na tem mestu, ampak mislim, da je treba govoriti v mikrofon zaradi snemanja. Priložnost publiki, če želite karkoli pripomniti, komentirati, vprašati. Ja, jaz bi vprašal in sicer miselni proces pri poimenovanju glavnih protagonistov je zelo zanimiv, ker je to v bistvu največkrat uporabljene besede so ravno imena. So pa dokaj nenavadna, svetopisemska in zakaj kako. Ja, konkretno pri tem romanu je bilo to zelo enostavno. Se pravi, vprašanje se je nanašalo na kakšen proces izbire imen, ne, za protagoniste oziroma za like v romanu. Tu konkretno je bilo zelo enostavno, ker so imena že dali pred 4000 leti. Ne. Se pravi, tisti, ki so pisali zgodbo od Davida, oziroma to je bilo malo manj kot 4000 let, no. Ampak imena sem jo že imela na pladnju, konkretno tu. Sicer pa recimo, če govorimo o prejšnjem romanu, tam pa sem mogla premisliti, ne, bil moj glavni ženski lik je bila Marinka, to je malo na Marijo, ne, šlo, ampak hotela sem, da je malo daljše ime in da zveni kot pomanjševalnica, da izraža neko občutljivost, ne, sem se ukvarjala s tem imenom. Njen mož je bil pa Erik Paternoster in Erik mi deluje bolj tako, bolj vzvišeno ime, pikico aristokratsko, Paternoster pa sploh, ker je tuje, ne, in oče naš, ne, še to malo konotacija in tudi s tem, ne, sem želela govoriti. Potem je pa recimo en lik umetnika v prejšnjem romanu, ki se piše Polič in ga brez imena skozi uporablja, samo priimek se uporablja, ne. Polič je pa Polič vina, ne, se pravi, da je pa ta druga plat, ne, nekdo je Paternoster, ne, in sem tudi te kontraste želela delati, ne. Potem noter je Irena, Irena pa zelo pogosto ime, ne, in kaj zdaj, na neko čudežno nesrečo se je kar nekaj Iren prepoznalo v tisti Ireni, ampak ni bila mišljena konkretna, katera imena sem še imela. Aha, potem je bila šefica od te Marinke, je imela tudi eno tako zakomplicirano ime, Miller ali pa kaj, zato ker sem se pa navezovala na svojo dejansko službo v podobnem okolju, kot ga je imela moja protagonistka in sem pa parafrazirala oziroma zelo predrugačila samo ime in priimek tistega lika, ampak vseeno je pa to, da je tuje ime, pa neka podobnost je, ne. Tako da, ja,
je pomembno, kakšna imena daš, potem tudi včasih se to tudi na delavnicah rečem, ne, da ni fino, če imaš recimo 3 moške like, ki so precej vidni, pa da je en Marko, en Mitja, en Matija, ker so preveč podobna, da je fajn tudi za bralca, da jih razlikuje, ne, da je tudi ta obrtniški moment je recimo pri ustvarjanju imen, se mi zdi pomemben. Upam, da sem odgovorila. Mogoče še kakšno vprašanje? Mogoče bi jaz vprašala zelo na kratko, koliko je bilo pri pisanju pomembno tudi, lahko rečem, obračunavanje s kulturo videza, ki pravzaprav je v današnjem času zelo vseprisotna, oziroma pri junakinji je tudi, ne, v prvem planu. Mogoče kulturo narcisizma, ne vem, jaz osebno vidim kar precej tega v zgodbi. V romanu, no, ne v... Ja, hvala. Mogoče niti nisem zavestna, da sem rekla, moram biti na to pozorna, ampak ja, ker Bačeba veliko da na videz, ker v sodobnem svetu, tako kot si rekla, ne, je to zelo pomembno, ne, in tudi za njo je bilo to pomembno. Torej, da tudi vzbuja videz uspešne ženske, ne, da je vedno urejena. To je bilo strašno pomembno, ne, ko je Urija vprašala se, a je bilo kdaj obdobje, ko se ni brila pod pazduhov. Ne, tako kot Madonna na eni fotki, en akt Madonni, ne, kjer je ona kosmata, ne, in je njemu bilo to seksi. Pa, a se ti tudi kdaj nisi brila? In se ona zgrozila že ob sami misli, da se ona ne bi brila, ker se je stalno brila, tudi če je imela vročino, stalno bila urejena in brezhibna. To je bilo za njo pomembno. In to je še kako sodoben problem, ne, ta videz. Ne. In tudi zdaj je kar dosti takih memov, ki se norčujejo iz tega, kako nekdo za Twitter, ne, se posname, ja, ne, poln sreče, ne, ko se to ugasne, ne, se pa sesuje, ne, pa ne vem, zdaj sem videla fotografijo jabolka pred ogledalom in iz te pozicije, se pravi, jabolko v ogledalu, iz te pozicije je bilo jabolko ugriznjeno, v ogledalu je bila pa ta brezhibna plat, ne, in potem je bilo napisano, da je to, ne vem, Instagram, ne, se pravi, ti si... Kos tebe manjka, je odgriznjen, je uničen, si načet, ampak videz, ki ga pa ustvarjaš, ne, pa ta si čez zdrav jabček. Ne. Tako da, ja, hvala za to opasko. Ja. Ja, potem pa lepa hvala. Stanka še enkrat. Seveda bova tukaj še nekaj časa za kakšna neuradna vprašanja in klepete. Hvala za ta večer in izčrpne odgovore, poglobljene in za vso tvojo energijo. Hvala. Ja, hvala lepa in vsem želim, da ko pridete domov, da bojo vaši pehari polni, ker nocoj nosi Miklavž.